da moram nekaj vprašati, imate žalostko povrst, tudi s kakim okrojočim delom, kako te žalo za kakim sredstvom. Torej, ta na to potem seniorju linije, torej komponarce, ki ima se linije, za zemljina in dobi ta, da se upozorilo, in on pride do tere, da vpraša ta. Prednosti stabe prinesli kopije katerih klicev, če imajo operaterne težave in tako naprej. En del tega te digitalizacije je tudi ta, da imamo tako imenovan OK demaraž oziroma OK sezon. To pomeni, da operater, ko pride na delovno mesto, preden začne delati, se prijavi z badgem na svoje. Aplikacija te postima nas. Tako se izvede meritev vrtine karoserije. Zato, da je programsko steklo idealno centrirano glede na karoserijo in na to se izvede aplikacija. V tem primeru, ki ga sedaj gledamo, gre za vozilo Twingo, kjer namestimo zgolj programsko steklo, saj je zadnje steklo v bistvu potrebno potlako, da se namesti že gre v procesu, da je lepo privito. Thank you.